Ena velika ljubljanska dama, pesnica Lili Novi, in govori pač o življenju, o kroženju življenja. Boste slišali? Vse teče, nič se ne povrne in nič ne pride več nazaj. Nikoli val se ne obrne, sijoča zvezda se utrne, v temi zgubi se njen sijaj. Mi vsi smo kakor na palubi in plovemo v neznano stran. Zato trenutka ne izgubi in kar s teboj potuje, ljubi, dokler ti svetli čas je dan. Predana bitja, glej, otroke, mladost, ki vre in ki trpi, glej trud moža, glej stare roke, glej luč ljubezni pregloboke, glej svoje matere oči. Še kar se tebi v prsih skriva vse, up in borbo, strast, britkost, kar hraniš kakor dobra njiva, kar medlo v tebi se preliva, vse glej in ljubi vso skrivnost. A glej na vse kot iz daline, kot da že nič več tvoje ni. Kot da bi gledal na spomine, na ladjo, ki s teboj izgine, na luč, ki se v temi gubi.